Živjo, midva sva Uroš in Boštjan. Profesor in prevajalec. Oba pa komika. Zato za svoje delo potrebujeva fit možgane. In tukaj je 15 svetov, kako ohraniti zdravo glavo. Vsaj 7 urah spalnega odklopa se naši možgani aktivno očistijo presnovkov in utrdijo med budnostjo pridobljene spomine. Ej, pižamo, da spiš. Kaj? A ni ful boš metoda tole? Jaz si dejansko več zapomnim, če spim. Ška, jaz bom kar malo še globoko zatopil v snov. Ne, ni ravno knjiga pod polštrom, to seveda ne deluje, a kakovosten spanec vseeno olajša učenje. Zato se splača potruditi zanje. Telovadba predstavlja pozitivni stres. Odlično je, da smo zmerno aktivni vsaj 150 minut na teden in najbolje je, da vadba vključuje vaje za vzdržljivost, moč in ravnotežje. Misliš, da bi mi dva znala to uporabljati? Pa ja, si po mojem niti gazno. Po drugi strani pa ima že zelo malo vadbe merljive koristne učinke za zdravje. Šteje že vsaka hoja po stopnicah, vsak počep pri vrtnarjanju in sprehod iz trgovine z nahrbtnikom zdravih živil. Umovadba ali kognitivni trening je urjenje umskih sposobnosti. Luka v Ameriki. Koliko črk? 6. Dončič. Najbolj učinkovita je, ko temelji na rednih ponovitvah vaj in stopnjevanih izzivih. Dolga votla železna cev, pogovorno. 3 črke. O. Kako? Naslednjo nedeljo se recimo lotimo malenkost težje križanke. A umovadba niso le križanke, rebusi in spletne igre. Prav vse, če se še ne znamo in se trudimo naučiti, krepi naše možgane in uri naš um. Ni prehrane, ki bi bila dobra le za možgane. Evo pižamca, za tebe. A ne braj ti. Kam imaš kaj, papir? Okej. Okay. Izvoli. Zdrav in uravnotežen način prehranjevanja, ki prispeva vse, kar telo potrebuje za delovanje in obnovo, je pogoj za ustrezen razvoj in zdravje celotnega organizma. Posejnite grozno. Sam imam moško spate zobe zdaj. Mislim, da je to moje. Prehrana naj bo uravnotežena z našimi potrebami, ki se spreminjajo glede na življenjsko obdobje, aktivnost in zdravstveno stanje vsakega izmed nas. Za zdravje možganov v prostem času najbolje poskrbimo najprej tako, da si prosti čas sploh zagotovimo. Upognita koleno! Upognita koleno! Jaz ne morem se menega zale 3 leta okoli nosil, pa me križ boli. Meni so pa koleno operirali, križne vezi, pa se tudi ne... Ti nimaš pojma, kdo so to, ne? Ne. Zapolnimo ga z aktivnostmi, ki nas veselijo, sprostijo, prispevajo k dobrim odnosom s ljudmi in naravo, ter hkrati dobro vplivajo na naše zdravje. Ste si zapomnili? Če si niste, naredite vse našteto in si boste. Fit možgani. Jaz sem teoretičen matematik.